Prerok Elija je bil doma iz kraja Tišpe v Gileadu. Nekega dne mu je spregovoril Gospod, naj gre v Samarijo oznaniti njegovo besedo brezbožnemu kralju, ki ni spoštoval Božjih zapovedi. Tako je Elija odpotoval v kraljevo palačo. Kralj Ahab in kraljica Jezabela sta odvračala ljudi, da bi častili pravega in edinega Boga. Ukazala sta, naj častijo izmišljene malike. Hotela sta tudi umoriti vse Gospodove preroke in namesto njih postaviti svoje lažne preroke, ki bodo zavajali ljudstvo na kriva pota. Kralj je bil prepričan, da je vse odvisno samo od njega. Bil je zelo ošaben. Nenadoma se je pred njim pojavil Elija. Kako resnično živi Gospod, kateremu služim, ne bo več dežja, niti rose, razen na mojo besedo. Kralju je od presenečenja zastal dih. Kdo le lahko odvzame dež in roso? Saj vendar njegov lažni bog Baal gospoduje vremenu in pridelku. Ko je predal Božje sporočilo, je Elija naglo zapustil palačo. Pojdi odtod, mu je naročil Gospod. Obrni se proti vzhodu in se skri v soteski Kerit, vzhodno od Jordana. Tam boš lahko pil iz potoka. In krokarjem sem naročil, da ti bodo prinašali hrano in poskrbeli zate. Elija je storil vse, kakor mu je naročil Gospod. Po Gospodovi besedi so mu krokarji vsako jutro prinašali kruh in meso. Prav tako so se vračali s kruhom in mesom vsak večer ob sončnem zahodu. Elija je pil vodo iz potoka. Minevali so dnevi, tedni in meseci brez kaplje dežja ali rose. Nazadnje je tudi potok usahnil. Kralj in njegovo ljudstvo so molili k svojim lažnim bogovom, naj pošljejo dež, a dežja ni bilo. Ljudje in živina so umirali od žeje. Tudi Elija ni vedel, kako bo brez vode. Bog pa je že imel nov načrt, kako bo poskrbel zanj. Pojdi v Sarepto na Sidonskem, je Bog naročil Eliju. Rekel bom vdovi, ki živi tam, da poskrbi zate. Tako se je Elija odpravil na pot proti severu izraelske dežele. Ko je prispel do mestnih vrat, je zagledal vdovo, ki je nabirala dračje. Prosil jo je, bi mi prinesla malo vode, da se odžejam. Ko se je obrnila, da gre iskat, je še zaklical za njo. A prosim, še malo kruha. Tedaj je žena odgovorila, kako resnično živi Gospod tvoj Bog, nič pečenega nimam. Samo prgišče moke v loncu in malo olja v vrču. In glej, nabiram suhljat, da pripravim še zadnji obrok zase in za sina, da ga pojeva in potem bova umrla od lakote. Elija pa je rekel, ne boj se, pojdi in pripravi, kakor si rekla, vendar naredi iz tega najprej meni kolaček in mi ga prinesi. Sebi in svojemu sinu ga boš pripravila potem. Kajti tako govori Gospod Izraelov Bog. Moka v loncu ne bo pošla in olja v vrču ne bo zmanjkalo, vse do dne, ko bo Gospod poslal dež na zemljo. Tako je žena odšla domov in naredila vse, kakor ji je naročil prerok. In od takrat dalje so Elija, žena in njen sin imeli vsak dan dovolj hrane. Posoda za moko in vrč za olje niso bili nikdar prazni. Vse se je zgodilo tako, kakor je bil po Eliju napovedal Gospod. Čez nekaj časa pa je zbolel vdovin sin. Bolezen je čedalje bolj napredovala, dokler ni nazadnje prenehal dihati. Žena je zajokala in rekla Eliju, ali nisi ti Božji mož? Zakaj si mi to storil? Si prišel sem, da me spomniš na mojo krivdo?
Si me prišel kaznovati s smrtjo mojega sina? Elija pa je rekel: Daj mi svojega sina. In vzel ga je v naročje ter ga odnesel v zgornjo sobo ter ga položil na svoje ležišče. Nato je molil: Gospod, ta vdova me je sprejela v svojo hišo. Zakaj si ji to storil? Zakaj si dopustil, da ji je umrl njen sin? Nato se je Elija 3-krat sklonil nad dečka in molil: Gospod moj Bog, stori, da bo ta deček spet oživel. In Gospod je uslišal Elijevo prošnjo. Deček je spet začel dihati. Elija ga je odnesel nazaj dol in ga izročil njegovi mami. Poglej, tvoj sin živi, je vzkliknil. Žena pa je rekla Eliju: Sedaj vem, da si resnično Božji mož in da Bog resnično govori po tebi.